Zakon kot doživljen kot članstvo v fitnesu. Tek na dolge proge in hkratno gvihtanje. Včasih za bicep in včasih za kvadre. O tem si, ko ne moreš dihati, ko skelijo mišice in ko drug dan ne moreš stati s kavča. Čeprav resnično mislim, ker pričam, da je Klara kadarkoli prestopila vrata fitnesa. Vem, kako dobro gre dvigovanje vinskih kozarcev in steklenic. Oh, I feel so alive. Matic je moralni kompas naše skupine prijateljev in pravi zgled za nas vse. Vedno je sposoben sprejemati premišljene in preudarne odločitve tudi v najtežjih situacijah. Matic, želim ti iz srca, da bo skupaj svojo čudovito nevesto na tej skupni poti doživel življenje polno ljubezni, zdravja in sreče. Naj vajen zakon želi kot najboljši stand-up nastop poln smeha in ljubezni. Naj bo vajen kompas vedno usmerjen v pravo smer, da boste uspešno preplula vsako mirno in nevihtno morje življenja. Veliko sreče, imejte se rada in to je to. Glej, zdaj se začne za res, ne, ok? Za zdravje. Klara in Matic, uživajte življenje.